Pozdravljeni v Daji kuhajmo z malico. Moja današnja gostja je Mojca Cepuš, pozdravljena. Zdravo. Nutricionistka z dolgoletnimi izkušnjami, s katero bova danes pripravljala zdrave zajtrke. Recept je pripravila Mojca, da jaz predlagam, da začneš ti kar voditi nas skozi ta proces priprave, razloži stvari, jaz sem kaj vmes vprašala, pomagala, da gre v akcijo. Ne? Ok, odločila sem se za zajtrk in sicer te bomo delile pico in palačinke. To se sliši božansko. To pa zato, ker bi rada pokazala, da se da pica in palačinke jesti na zdrav način. Okay. In ker imam za mehnega otročka, vem, da bo slej, ko prej to pršilo, ne, da bo hotla to jesti in evo, zdaj še malo treniram. No ne, to pa tudi mene zanima. Okay. Najprej vzamemo, lahko vzamemo kjerkoli kruh, mi da smo vzeli toast. Okay. Polno zrna toast pomeni, da ima približno 9 gramov prehranske vlaknine na 100 gramov izdelka. Okay. To je pomembno, prehranske vlaknine so dobre za želodček, pardon, za črevesje, tako za prebavo. Pa tudi nasitijo, to je za ful le časa, se mi zdi. Tako. In zdaj moramo namazati z neko paradižnikovo masko. Okay. Okay, mi smo vzeli paradižnikov koncentrat, ki je super zdrav, ker ima ogromno likopena. Damo malo vode, da malo razrečimo. Okay. In torej potem... nekaj čap, ampak pač to tisto tubi koncentrat paradižnikov. Mezga, a ne? Tako, mezga. To včasih kdo reče, da to ni zdravo. A ne, zato ker, ne vem zakaj, ampak to neko velja, ker je pač v tubi, verjetno zato. V resnici je zelo zdravo, to je paket antioksidanta likopena, to je kakor da bi tableto vzel antioksidantov, res zelo zdravo. In zdaj, jaz imam zelo rada česen, ti? Ja, tudi. Ok, nosim otroček tudi, hvala Bogu, se pravi vzajemo česen, ga malo naribamo. Daj si pa ti pol pri tvoji Ani začela uvajati hrano. Joj, jaz sem naredila malo nekonvencionalne stvari. No, daj da to vam povej, to me je pozanimo. Okay. Se pravi, predvsej dobro sem naštudirala, kaj pomeni uvajanje alergenov v hrane. Ne priporočam to nikomor, ki ni stroke ali ni zdravnik. Okay. In smo naj tiste hujše alergene, kot so arašidi, jajce, tako uvajali že pri 2 in 3 mesecih. Okay. Sicer zelo pod nadzorom, po pravilih tako, kot mora biti. Potem pa je ta prava hrana prišla na vrsto pri 5 mesecih in pol. In moram reči, da imam srečo, za razliko od mene, ko sem zbirčna. Ja. Moj otroček je vse, aha, super. Se pravi, zelo rada ima sarme, pa filane paprike, to, kar je zdaj aktualno, repo, zelje, vse to obožuje. Aha, to že zdaj vse, koliko je za 10 mesecev? 10 mesecev je stara, vse to je, a ne? Odlično. Evo, zdaj sem jaz dala tukaj noter česen, prvo bom dala malo ven. Česen v mezgo. Okay. Zdaj pa kaj lahko damo? Lahko damo zraven noter že malo bazilike in origana. Okay. Če imate svež, lahko date sveže, mi da je zelo, ko po zimi ni, bomo dale posušeno. Zdaj damo to, kar spominja na pico. Ne? Ja. Načeloma lahko damo toast vse, kar bi dali na svojo pico. Uh-huh. Vendar bi pa priporočala, da smo res pazljivi pri mesnih izdelkih. Okay. So, ker mesni izdelki vsebujejo, predelani mesni izdelki vsebujejo aditive, nitrate, ki so škodljivi. Uh-huh. In je bolj fino, če se odločimo, da bomo dali gor samo pršut ali pa naredimo recimo vegetarijanske. Evo ga. Tako, zdaj, jaz bom to takole namazala gor. Dam še tebi za tvojega. Okej. Okay. Okej, okay, hvala. Koliko pa ne vem, takih toskov priporočam za zajtrk? Je recimo za naju, a ne? Ja. Komut pojemo 3, odvisno zdaj, kaj bomo dala gor. Ja, okay, če bo to zdaj ogromno sira gor, potem je boljše 2, drugače pa 3, okay. Lahko tudi 4, ali pa če greš recimo na kakšen pohod, a ne, poješ tok, da si sit. Okej, okay, cool. Evo tako, to je osnova. Zdaj pa je mogoče najbolj pametno, da gor kar malo sira. Okay. Tako, zdaj evo, lahko vzameš tega, jaz bom tega vzela. Okay. Zdaj narežiš ga pač tako, kar ga želiš, jaz ga bom narezala na... Pač sir pa tist, ko si ga želite, ampak ne tisto lističih, ko tiste pa spet. Tako, ne bo pravi sira, ne? Ja. Po možnosti brez posebnih aditivov. Ta je bil bio, sem videla, kaj si prinesla. Ja, že ne bio kmetije, so nam pripalali. Sirček, sem izjela, zdaj teh bio stvari, dobiš že ful veliko. Točno tako. V trgovinah pa to, ful se mi zdi fajn, da je vedno večja ponudba teh izdelkov. Tako. Pa tudi, kaj je pomembno, ne, sir je dober vir kalcija. Vem, da je zdaj pač recimo sir je mogoče malo na slabem glasu, ker vsebuje maščavo, pa ljudje, ki hujšajo, pa tega nočijo jesti. Ampak sir je dobro živilo, ne, tudi za otroke je super, za nas tudi, je pa pač res, da ima kar neko kalorično vrednost in je treba pač malo popaziti, a ne, pri tem, kakor kuhne. Veš, da vsaka svoj sistem, vidiš. O, pa res. Sir povekel na enem karakterju. Ja. Jaz nisem kompleksen karakter. Jaz sem tako trikotnička, vse, veš tisto. Ok, zdaj pa jaz imam zelo rada gor kak paradižnik, papriko, ti tudi? Ja, ja. Okay. Pa jaz sem špinače, ne tato. No, jaz bom naroči špinače. Ok, jaz papriko obožujem, pa čebulo obožujem, pa česen obožujem. Ja. Te daš pol dansko, pol poljubno zanjavo. Tako, se staviš, kar ti paše, tako. Par kaj imaš doma. Tako, evo ga. Evo.
Kaj pa taka, na primer, izbira za večerjo, je tudi okej? Okay, ja, v redu je, če si prej kaj migala. Okay. Zato, ker ta hrana ima neko kalorično vrednost in je sestavljena, spravi se boje in ogljikove hidrate in beljakovine in maščobo, a ne? Yeah. In zato je, pač, če boš pojedla enega za večerjo, ni problema. Če boš pojedla tri za večerjo, pa ne boš prej nič migala in boš to ponavljala, potem yeah, yeah. ne bom rekla, da se boš od tega redila, ampak sigurno pa ne boš, to ne bo pomagalo pri tišanju, a ne? Okay. Zdaj smo vsi polni novoletnih zaobljub. Pa je mogoče za večerjo boljše, če pojemo kakšno juho ali pa solato, se pravi nekaj malo lažjega. Yeah. Tako, jaz bom dala še eno rezino pršuta. Okay. Okay, pri pršutu, zakaj smo zbrali pršuta? Ne? Zakaj yeah. nisem rekla, ti kar prinesi neke salame, kjer hočeš? So, ker pršut je edina mesnina, ki ne vsebuje konzervancov, torej ne vsebuje nitratov. Oziroma vsebuje konzervans, ampak ta konzervanc je sol. Sol, ja. Tako. Dansko sem v bistvu goveje stegno pa sol. Svinsko stegno. Svinsko stegno. Tako. No, lahko tudi goveje, ja. Seveda. Evo ga takole. Še malo gobic čez. Odlično, aha. Bo še gobico? Ja, ne, te. Obložimo s čimer želimo. Kaj pa ti drugač najpogosteje je za zajtrk? Najpogosteje jem kakšno kašo, proseno okay. kašo, to imam zelo rada, usene kosmiče imam rada. Včasih mož naredi prežganko, Aha. to res nisem marala, ko sem bila mehna, yeah. ampak on naredi na nek tak poseben način, pa je, je dobro. Vkusno, ja, tako. Evo še malo špinače, mogoče bi mogla bolj spodi dati, a zdaj yeah. tam nekam spodi. Še se vlivo. Torej v bistvu bolj te variante, žitne, tako, zdrava tako, žita. Tako. Jem recimo tudi jajčka, ampak pri jajčkih imam zelo rada, če so mehko kuhana. Aha, ali pa poširana, sem poširana še ne obvladam. Ja, se jaz pa največ kot tudi v bistvu, klasični petka na tedni je karoseni kosmiči, pa malo eno sadje, pa potem kako gor grški jogurt ali pa kaj ja, tako, kokosov jogurt. Tako. Ja, grški jogurt je super, ker ima zelo veliko količino beljakovin. Beljakovin, tako. Tako. Zdaj, kaj nekog želiva dosežiti? Želiva dosežiti, da ko jemo tudi zajtrk, da že takrat vnašamo noter zelenjavo. Mm-hmm. Se pravi, več zelenjave, ko lahko pač daš na svoj toastek, ja. Boljše je, ne? Ja. Vsi smo se obedve zelo potrudile. Ja, jaz bom komaj videla. Jaz tudi. Evo, in to je to. In to je to. In damo peč, koliko časa, približno to, da se sirček vredno stopi. Tako, itak bi lahko pojedli že tako, ne? Yeah. To, da se sirček stopi. Jaz bi rekla, to je mogoče kaj, ne, 7-8 minut, mogoče yeah. na 175 ali pa 200, okay. če imate pečico, ko je mogoče malo yeah. boljšo deluje. Ok, ja, tu pa gremo, jaz sem pečico že se grela. A ti imaš vegetarijanskega? Ja, jaz sem se vegetarijanskega danes. Ah, vredo. Tako, imamo pečico za 8 minut. Ja. Takole. Super. Da nam pozablja. Ok, to je v bistvu bilo, to je res danes, ko če se lotiš, imaš kao 3-5 minut. Res hitro. Edino, kar je, a ne, mora se na to pripraviti, da si boš kupil zelenjavo, ja, da bo zelenjava uprana. Ta ja. predpriprava je pomembna. Predpriprava, mi da smo to že imeli. Ampak so same naredili, ja, nekaj ja, nima tako, pomembno. Tako, tako. Teda, ok, vela, pa dajma te stvari za na stran. V redu. Ok, pa se še greva loti drugega zajtrka. V redu. Odlično. Na stran. Se mi zdi, včasih se ti zdi te stvari take ful zakomplicirane, pa ne veš, kako bi... Ampak pa, ko se enkrat ložiš, pa so te stvari enostavne, pa hitre. A ne, pravzaprav niso, tako. Ja, včasih te kompliciramo brez veze. Evo, tamo to na drugo stran. Zdaj se bomo pa mi dve lotile neki sladkega, ne? Ja, moja skoraj najljubša hrana so ja. Palačinke. Aha, okej. Okay. Tisoč in en način. Okej. Okay. Ampak, če sem čisto iskrena, včasih sem prelena, da bi vzela mikser ven, pa to zdaj miksala in tako ja. Naprej in naredim take malo bolj instant palačinke. Okay. Samo iz vode in iz moke, moj mož pravi, da to niso palačinke, Aha. ampak so, so, ja, za mene so. So, tako. So. Ampak, samo oblika ta prava. Tako, oblika je ta prava. No, ampak bomo dale, sem se potrudila, bomo dale jajčka zraven, okay. Zato, ker so jajca pomembna, tudi zato, ker imajo beljakovine, ker imajo dobre maščobe, da je pač, da bo malo bolj prelenjivo. Ja, da bo. Ne? Ok, tako. Jaz sem tole sam dala v stran, tudi, da bomo imeli prostor. Okay. Evo, takole, priševa in lahko se lotiva kar dela. Potrebujeva... Kaj bo vse potrebujeva? Ba ti, to sem te še hotela vprašati, a ti vedno, ko pač kuhaš, a nikoli ne tehtaš, ali ne? Kaj ti, ko si mene recepte poslala, pač jaz vedno kuha, ok, te stvari na novo, vedno tehtam, ne? Te, ok, zdaj, ko jih že obvladam, tiste ne, ampak tak. Drugač pa imam večinoma delam po tehtanju, od palačinke, zdaj delam po tehtanju. Nikoli ne tehtam, so vam tako zelo raznoliko kuhinjo. Ja, ja, ko je vsakečki drugače. Ne, ne, nikoli ne tehtam, razen če recimo
Lansko leto sem bila na tečaju kuhinje v Pavosu. V, aha, ne? Ja, ja. In tam smo dobili neko vrhunsko torto, recept za torto iz fižola. Aha. To pa stehtam, da res rata perfektna, ja, da ne razpade in tako naprej. Ja, ok, cool. Ok, jaz bi potrebovala, da se tole užge. Ok, bomo zrihtale. Jo, takole tole imamo. Pa potrebujem še banano, ki je nekdo nekam odnesel. Ok, je tukaj. Aj, že tukaj, ok, ja, super. Torej, potrebujemo zdaj, če imamo po vrsti, kao vse. Tako, najprej bomo naredile maso za palačinke. Ok, dobro. Okay, maso za palačinke naredimo tako, da dava moko. Ja. Zdaj smo uporabile, to je pirina polno zrnata moka. Zelo podobno, kot smo rekle prej, a ne, če hočeš imeti, da je živilo, osnovno živilo zdravo, uh-huh, rabiš pač dobre surovine. A ne? In palačinka je zdrava, če bo imela dobro moko noter in pa dobro mleko. Okay. Zdaj, vidite, imamo tukaj le kokosovo mleko, ja, lahko uporabimo tudi navadno mleko. Ja, ja, itak. Tako, vseeno, lahko, ampak meni je mogoče malo ljubše, če zelo veliko ljudje uživajo mleka, je fajn, če imajo recimo planika mleko, uh-huh, so, ker je čisto naravno mleko, ko ja, je treba še prekuhati, okay, ne? Da je pač čim manj industrija ja, se igrala. Se z njim, ja. Tako. Razumem, ja. Rabim še eno vilico, uh-huh, da bom to zmešala. Tako. Aha, tukaj, nimam, bom je šla jaz iskat. Ok. Tole, tako je pijem. V redu. Ejo, jaz sem nazaj, zdaj pa lahko nadaljujemo. Ok, se pravi, jaz sem zidala moko in pa mleko. Ok, torej v bistvu kar na oko, kako vemo, koliko je dovolj? Ja. Da je masa tekoča. Da je masa, tako, tekoča, primerna. Se bom pokazala, torej tole se samo zmeša. Zdaj, ljudje včasih mislijo, da če ni jajčka notri palačinki, da ne bo držalo skupaj. Ja, ampak jih tek drži, ne? Tek, ko pa kruh drži, ko skupaj pa. Točno tako, ne? Drži predvsem zato, ker je gluten. Je tist lepek mm-hmm, noter, ki je v piri in pa ki je tudi v, pšenici. V pšenici, tako in drži. In zdaj pač, tako bi malo solile, ni aha, treba kakorkoli. Lahko recimo damo noter še čija semena, lenina okay, semena. Mi da mama neki semen tukaj? Ja, mama. Tukaj imamo cimet, bi ga dodala zraven. Cimet je super, tako. Čija semena, evo, imam našla. Ok, okay, super. Mar. Zdaj pa bomo naredili še en trik in sicer. Ja. Hvala za čija semena. Dale bomo noter, zato da bo to roza barve. Ja. So, ker to, jaz delam vse za mojo punčko, pa potem ja, vse nekako roza barvi. Dale bomo noter čist mal pesinega soka. Soka, ok, rabimo žličko, ne? Tako, rabimo žlico. Okay. Zdaj, brez skrbi, vkusa ne bo po pesi. Lahko ja, pozajemo tudi svežo peso. Aha. Pa je potem mal naribamo ja, noter potem, ne? Evo, in se tukaj, tega lepa barva rata. Ja. Ful, lepa roza barva. Odlično. Tako, ja, ali pa lahko damo recimo, lahko damo tudi, a ne? Mačo, ja, da imamo zeleno ali pa pink. Ali pa pink, imamo pink, deva še ja, malo tega noter. Lahko damo malo pinka, je roza, lahko damo kakao na primer, pa bomo malo bolj čokoladne, tako, ne? Tako, tako, tako. Čist po želju v bistvu dodajamo zdrave stvari. Tako, deva, zdaj bomo imeli lepo. Cool. Roza palačinke danes delamo v malinci. Ok, zdaj lahko pustimo, da to stoji čez ja, noč, ni pa treba. Aha, lahko se noč pusti čez noč, ok. Tako, to še nikoli sem. Ja, recimo, da ne vem, delaš to za večer ali pa ja, za kosilo, pa potem ti ostane masa, pa drug dan za zajtrk ne piše, ne? Tako, ne problema, da dala še čist malo moke. Moč bomo sam bi bolj odblizu, če boš tom posnel, da sam strukturo, kakva tekstura je približno ok, uh-huh, da se bo videlo. Pač tako, ne sve biti pregosto, no? Ne sve biti pregosto. Ne pa, pa preredko tega. Evo. Damo še malo moke. Pa to za koliko palačink pa bo tole? Bo videla, kako debele bova delale, pa aha, okay, tudi ja, bova videla, če bi hodila imeti ameriške, bi dala še pecilni prašek noter. Ja. Če se hočeva res hecati, bi ločila rumenjake in beljake in posebej ja, beljake ja, vmešali, ja, bi bila ja, zelo puhaste. Evo, takole nekako je konsistenca prava. Ampak jaz mislim, da je bolj prioritet, da je hitrost, ko pa... Tako, da je hitro ja, narejeno, ja, ne? Tako, lahko pa tudi lej, probaš. Aha. Že zdaj je slasten okus. Ja. Mal bolj sladka je, zato ker smo dale... Mal še... Tako. Zdaj pa, kaj bomo dali za nadev? Ok. Jaz bi bilo fajn, če ne bi bila Nutella. Se strinjam, ja. Ok. Dava sadje. Tako, dava sadje in kaj sva naredila, ne? Spravi, kupili smo zmrzeno sadje. Uh-huh. Borovnice pa maline, lahko bi dali jagode, lahko bi dali sezonsko sadje, sem zdaj imamo malo težav sezonsko ja, sadje. Ja, ja, ker žatem ni. Kaj se zgodi, a ne? Zmrzneno sadje, ko ga odmrznemo, je precej kislo uh-huh, in trot to nima tako zelo radi. Okay. In seveda lahko dodamo, ne, jaz bi najrajši dala žlico medu noter, okay, lahko damo katerokoli drugo sladilo, uh-huh, ali pa damo noter eno banano. No. A ne? In to je enostavno, je takole malo... Aha, namučkamo. Tako, namučkamo.
Torej, v bistvu na mesto sladila uporabimo banano, ki tako, je ful sladka, tako, tako. Pa tudi otroci imajo ponovadi radi. Tako, zdaj si moramo... Ne, imaš pa pol servetole. A kar pomešam? Tako, se imava še mogoče kaj za, kukor za krompir za peštat? Ja, tudi imamo, le tamle, aha, sam ni ga. V redu. Gledam, če tukaj... Ni, hudega, se to se bo, ko bomo malo... Ko se malo se greje. Lahko še povišamo, aha, se temperatura je kar visoka, ne? Ja, mislim, lahko še malo povišamo. Dejva, tako. In potem iz tega prije, kukor recimo neka taka zelo dobra sadna kaša. Ja, seveda lahko damo noter še cimet, lahko damo klinčke noter. Ja. Lahko damo zelo velik stran. Pa što, kar imamo radi, no? Kar imamo radi, ali pa recimo, če moramo dati kak dodatek prehrani otroku, lahko zmešamo noter, ne? In to je tak močen okus, da se ne čuti. Da se ne čuti, tako. Ja. Ja. To je pa res dobra ideja, evo, za mamice. Ja, tako. Pa tudi recimo tega lahko naredimo zelo veliko, damo v skrinjo in potem je to dobra malca. Greš recimo na nek izlet, povzemaš to v posodkah seboj in je, ne bom rekla, da je sladkarija, ne, ni isto zdaj kot Nutella, ampak je zelo slastno za pojest. Tako, ok, zdaj rabamo ponvico. Ok, ponvico imamo tukile. Tako. Bo še kar malo kokoso gole stala gor. Ja, super. Čekaj, da mi se to bržgala, da se segreje. Zdaj kokosovo olje je... Čekaj, se ima lahko tam žličko, le. Izvoli. Tako, hvala. Tako, le, če bomo še rable, se bo vračati, čekaj, da bom še. Hvala. Evo, izvoli. Tako, hvala, lepa. Zdaj, ponovat prva plačinka ne rata, bo videla, če bomo imeli srečo. Ja, to pa že... Tradicionalno, ne? Tradicionalno, ja. To ima je zato... Čeprav, sem se znavala ful prej ponev prižgejo, kot imamo maso, da se res ful vroča, kot pol tudi prva rata. Tako, točno to. Potrebujo pa še en krožnik, kam bova palačinke. Ok, prav. Vse zrihtamo. Ali pa viš kaj, ko imamo gli dve jajčki, bova dale kar dve jajčki v maso. Tako, eno ali pa dve jajčki, vseeno. Zakaj recimo, če vaši otroci mogoče ne marajo mesa ali pa reci, ja, če ne marajo mesa, beljakovine, tako, da dobijo, tako, neki beljakovin dobijo, pa tudi jajček je res hranilno živilo, včasih nekateri otroci ga ne jejo, če pa je kdo alergičen na jajca, je pa komoce, da, se pravi, se lahko čit brez jajk naredi. Čija ali pa kaka, tako, ali pa čija, ne, tako. Zdaj, konsistenca pač ne bo po občutku, to, ko pričiš na navadnih palačinkah. Hvala, bom dala še mal, ko se vemo ščal, ker je stekla na rob. Ja, teda ponov ni najbolj za palačinke, ampak ok. No, ok. Bo, nisem razmišljala tako, da bi še to prenaj. Pa glih sem doba tako za praznike, novo ponov za palačinke. A boš kako zajmavko mogoče? Zajmavko tudi malo, ja, izvali vse. Ta kuhina je opremljena, ja. Se skozi nekaj snjava kuha. Ja, nič malo bomo še počakali. Ja. Čim pa ti rada ješ palačinke? Aj, rada je sploh. Ja, itak, ja. Glih se smo glih sni, dva dni nazaj smo jih jedla. Ne, ponovadi se jaz dam kako maslo, kako arašidovo, pa mandljevo, pa kako sadje, kake banane, kake maline zmrzene, da se malo stopijo, pa tak. Tudi to mi je nekot najbolj všečno. Kaj pa maso, iz česa narediš? Prosim? Ja, maso kakšno? Maso pa imam tradicionalni, klasični recept, 250 ml mleka, dve jajce in 150 gramov piline polno zrnate moke in to je to in vedno isto. Da best. Pa veš, pa vedno stehtam. Pa vedno rata vse. Pa vedno rata. Jaz nikoli ne tehtam, ponovat rata, ampak... Ja. Evo, se pravi, zdaj bomo nalile. A ne, z oblikami se lahko igramo, če smo malo bolj vešči. Pa na to ponev rjo za palačinke. Tako, upam, da bo. Takle. Sem naredila mogoče malo manjšo. Lahko naredimo čist klasično, čisto veliko, pa tudi tanko. Iz polno zrnate moke nastanejo tudi čist tanke palačinke. Sem potem čija, pa mogoče res naredijo malo bolj tako, malo bolj bogato strukturo. Ok, super. Tako, in zdaj čakamo, da se speče. Speče, potem imamo pa v bistvu pač prelile, pa take lepe, res so lepe barve nastane. Lepe roze so, tako. Če bi imeli surovo peso, bi jo čist malo naribali noter, bi bila še bolj roza barva. Aha, še bolj. In okusa skoraj da ni. Ja, ja. Pa se vem, vse ljudje nas je kar strah, reči, ker rdeča peso je noter, pa se ti pa kar zdi, a ne, kaj bo. Ampak se neče ne okusi. Ja, točno to. Ko že pri nas nekaj tudi v pink tukaj noter je v bistvu rdeča peso, ali je filizirana, ampak ko je toliko malo, danes, ko sem za barvo, veš, se ne okusi. No, ko si jih omenila liofilizirano, zdaj se doma nimamo, ne, mašina za liofilizacijo, niti nimamo pač toliko veliko liofiliziranega sadja ali pa zelenjave, ampak to je recimo ful dober način, če hočemo dodajati neke ful hranljive snovi v hrane. Liofilizirano pomeni, tako da je hitro segreto, ne, in potem gre voda ven in ohrani celo strukturo, jagoda ostane ista. Ista, hranilne snovi ostanejo. Tako, super, še obrnemo.
Odlično. Ja, lepo bo. Tole je mama, a še moram kaj druga pripraviti? Ja, jaz bi zdaj dala še mogoče kako maslo, okay. Podrečko, ali pa mogoče bi banano malo narezala. Ja, okej, okay. Tukaj imamo masla, sem pripravila arašidovo, mandljevo, pa indijske oreške. Super. Banano bom narezala. Super. No, to mogoče... Z velikim nožem. Ja, tale nožek ne bo primer, bomo nekaj druga poiskali. Evo, takole. Jaz bom pa ta čez kar drugo spekla. A ti, ko pečeš palačinke, jaz si vedno pomam dva krožnika, pa pol pokrijem čez? Vedno. Vedno, okej. Okay. Dobro. Vsak se take stvari, ko zanje vprašati, ko vsak ima nek svoj način priprave, pa dela te stvari. Tako, evo, tale je malo večja. Okej. Okay. Takole. Ja, jaz tudi vedno čez celo. Enkrat imamo pa lahko tečaj tankih palačink, kjer ne radi bolj tanke. Pa še moramo biti obratno, veš, kjer da ti boljše ameriške, ne? No to pa nisem jaz tak ekspert. Se tudi ne. Se nem, če si taj delala, sole bi se naučila, za tekmovanje bi se naučila, ne? Evo. Jaz se ste zelo pridnje, ne? Tekmujete, kdo bo imel boljše rezultate, tako. Na področju športa pa hrane. Ne, tako, na področju izgube kilogramov. Ja, pa nas so prejšnji mesec imeli, kdo bo čim manj časa preživel na družabnih omrežjih. Tisti, ko so bili samski, so ga ful več, kot pa tisti, ko smo vezali, tako bom rekel. Tukaj se je opazila največja razlika. Zdaj, v mačobe nama ni bilo treba dodajati, opa. Mogoče... Probamo obrniti, če bo ratala, da jo vržemo zrak. Ja, dej, jaz sem umakala. To sem znala, ko sem bila mejhna, smo pri moji teti, smo midva z bratrancem delala palačinke pogosto, mi teta najprej po tleh generalno počistila, ker jih je veliko padli po tleh. Ja. Ne, zdaj pa, ne vem, če bo to ratalo. Okej, nekaj. Uspelo, ja, no se ti je uspelo. V redu. Malo se obrnem, v redu. Hvala teta, nekaj malo še imam. Fajn si jo naučila. Evo, super. Tole bo tudi po moje boljše. Bo super. Veš kaj, najboljše, da probaš, pa boš videla, ali treba recimo še malo spasirati to banano, ali bi dala cimet. Okay. Je pa verjetno je kar malo bolj kislo. No, ja, vidim, kot banana se ni čisto, nismo imeli unga, tako, ne? So malo večji koški ostali. Tako, jaz bom pa počas danes. Malo je kislo, ampak meni je sicer to všeč, samo po moje za kake druge. Za otroke ne bo. Ja, bo treba malo še... tako žlico kakega sladila dati noter. Uh-huh. Jaz sem najrejši metno, moram reči. Oziroma dateljev sladkor je super, ker to so samo mleti datelji. Ja, nič ni druga dodamo. Tako, to je super. Jaz sem torej kokos in sladkor. Reč pa sem eno navado, ko delam palačinke, ene dve pojem, še preden sem narejena. Aha! Da sprobam, da vidim, če so da... Jaz pa tega nikoli ne, so vedno vse tekaj pohranim. Doben se ne sledo tako in pred niso vse pečene. Res. Ja, no, pri meni tudi drugi ne. Aha, so ti, ja. Jaz ko pečem. Ja, razumem. Jaz se pa račinke so res tako hitr so, fajn so, misli lahko tako zdravo, res če so narediš, pa otroci jih imajo radi. Ja, točno tako, to. Tako, fajn jed. Pa navadi to tudi daj za večero jete? Za večerjo... Ne, zato, ker se nam ponovati ne da, ker smo malo utrojeni, ker je troček še mejhen, pa celo nam divjamo. Zdaj zvečer je kaj bolj, recimo ne vem, kako mlečne riške, tako ko se pusti na štirniku, da se samo skuha, bolj za kosilo, pa tudi za zajtrk. Za zajtrk pač pazim, da ni pol zraven, da je res nek zdrav namaz zraven, da so kakaj ta masla ali pa sadje. Ja. To bom mogla pa malo tako, ne? Okej. Okay. Ja, ponovno nismo imela ta namaz. No, tako. Kaj pa, kjer so pa neke take stvari, ki jih ti odsvetuje za zajtrk, da se mi je fajn izogibati? Samo sladkarije. Ja, sladkarije, ampak to recimo tudi sadni jogurt ali pa kosmiči za zajtrk, ko imajo veliko sladkorja. To pa zato, ker prvo je to junk, zakamuflirano v zdravo hrano in nekateri še vedno... Ja, sedi za granola, pa ful sugra dodam ga, na prvem mestu. Tako. In zdaj, kaj se lahko zgodi? Pač eno je, da verjetno ne dobiš dovolj vitaminov pa mineralov. Uh-huh. Drugo, kar je pa, da lahko, če si na to malo bolj občutljiv, ti to poviša nihanje sladkorja čez cel dan, ne? Se ti potem cel dan lušta malo bolj sladko, kot bi se ti sicer. Ja. In potem je pač težje se držati nekega zdravega načina prehrane, zato ker se ti skozi lušta sladkega. Ja, ampak absolutno to ne velja za vse. Ne? Nekateri recimo lahko jejo kruh, marmelado, med, brez težav, pa so, pač pa nimajo nobenih težav, pa lahko to jejo. Ampak zdaj,
jaz izhajam iz svoje prakse, kjer delam z ljudmi, ki hujšajo. Ja, in ja. So vsa ta pravila bolj kot neprilagojena hujšanju in sladkor za zajtrk mogoče res je najboljši. No, kaj bi pač kot, a je to neka stvar, te palačinke, a so neka stvar, ki priporočaš tistim, ko hujšajo, a bi mi kaj druga priporočala za zajtrk? Ne, to je super za hujšanje, okay. Vrhunsko, pa še veseli so, ko lahko palačinke jejo. Okay. A ne, če bi jedli pa to za kosilo, pa recimo, da umirajo za, ne vem, nutelo, naprimer, yeah. A ne, si lahko tudi za kosilo to namaže, ampak mora zdravo pojesti juho pa solato. Itak, manj si juhe, tak naješ, da pa ne možeš to pojesti. No, tako poješ pa dve palačinki, ja, pa si zadovoljena, ne? Ja, ja, če bi jedel okay. Sam palačinke, pa jih lahko, koliko jih lahko poješ? Pač jaz pojem pa lani dve, ali pa maksimalno tri. Res? Ja. Jaz ne bom povedala, jaz tudi dve. Mislim, pa, sam furi tem, da jaz jih fula maš, veš, pa vnotro, ne vem, toliko poli sadja, pa vsega, ja. Veš, da pol se vtizga po moje najema, veš. Se to je trik, a ne? Ja. To je trik, da daš zdravo, zdravo nečesa, kar pa čeprav, no, vse te palačinke so, mislim, je masa zdrava, ja. Ne je osnova zdrava. Tako da, nisem tak. Jaz samo vem, ko sem lapa malak, pa sam kolacila sem marmelada ali pa nutella, ja, veš, tisto si jih pojedo neomejeno. Ja, res. Ja, ne. Sam tak, ful je odvisno, pa tudi se mi zdi, da če daš polno zrnato moko, da se ful hitrej si sit. Ja, nesigurno si. Sladkor se počasnej dvigne, ja. Počasnej se prebavlja, sigurno je tako, tak, ja? Da, pač... So pa neki taki triki, kako manj pojesne. Tako. Evo, mislim, da eno za eno še mava. Ok. Bom jaz kar izsklede. Ja, si pa naš kromivalnik. Ja. Še moramo pogledati, kaj je s toasti. Ja, s toasti. To sem pozabila. Pozabila sem na njih. Well done. Well done, ja. Tako bomo rekli. Se niste še zažgali, ampak so pa lepo zapečeni. Zadnji. Pomožem, da se zdaj peči 15 minut. Aha, v redu. Ne peči 15 minut. Ne, ne peči 15 minut. Pečte jih 10, 8. Ok, ta zadnja je... Pa dve smo, veš, ampak imamo toliko zdaj zapoveja, da pol pozdravlja. A več babic, kilo vedete, ali kako že? Ja, se, veš, jaz si vedno, ko delam, si timer natrenam, ker pač drugač pozabim stvari. A res? Ja, čist vedno, jaz sem vedno na telefonu, ko dan kaj peš, timer, to je prva stvar. To sem se ful navadila, zato ko sem nukaj zažgala stvari, da ni vred. To si bitaš tako jezno, ko sem škeš, ko sem trudiš prej. Ja, ko se trudiš, ne, po dolg časa ja, si po ja. Štedilniku, ja. Ok, kaj boš ti namazala na svoje? Jaz bom namazala po moje arašidovo maslo, ki mi je pač najboljš, pa dala bom tole sadje si. Ok. Pa mogoče malo banane. Jaz bom pa dala sadje pa mandljevo maslo. Mandljevo maslo. Aha, što to moče počakati. Tako da vam krožnike pripravila. Ok. Da bo lahko naredila vsaka svojega. Bova še koga povabila ali bova se same pojedla? Ne bomo vse same pojedla. Si spet jih nijama tok. Si se tule mahajo okoli, ampak ne vem. Ne vem. Da ti povej, če so bili pridni. Ja, okej, okay, redno. In konec nema. To je lepo. Okej, okay, a se ja lahko iskri začnem? Ja, seveda. Ja, prav, bo pa gremo. A pa ti, to še, na koncu. A ti umrneš palačinke, ko daš na mizo, a tek pustiš? Tako jih pustim. A ti jih obrneš? Jaz ga vedno umrneš. Tvih pozim sukor zadnje so, prve so včasih tako malo, ko jih jaz malo robove, malo pojem, pa aha, tako so ja. Tiste prve, tako da so pol to zadnje. Aha, ok, in, dobro. In včasih kaka zadnja ostane, pa pol, pa se ne vidi, kak zgleda. Kak zgleda, ni več, ja. Ok. Ja, neč, jaz sem tu, čakaj, ti si rekla mandljevo, evo. Hvala lepa. Zvoli. Tako. Žličke nama da. Bom iz kartole vzela, lepo. Naš, ok. Tako. Jaz sem tu, ne. Pa ti pol palačinke, ješ z roko, ali si jih zviješ, pa ješ z voljko. Kaj misliš? Z roko. Ti jih ješ žilico pa mi? Ja, jaz si pa jih tukaj nadevam noter, da jih jem pol žilico pa nožem, da jim roke primit. Kako so si različni? Ja. Take tehnike so potem ja. Vse različno. Vsak nekaj drugačnega. Ja. Kup tudi najrejš imam navadno zvite, se pravi ja. Ne na trikotnik. Ja, točno ja, da so na tih trikotnike, to smo tudi časi. Tako, ena jed pa toliko različni pol načino priprave, pa ideji, pa vsega. Če ima kakaj taka stvar, ko pa bi se mogli, na primer, pri palačinkah izogibati? Ja, beli moki, na primer. Ok. Beli moki, potem, da ne damo belega sladkorja noter. Uh-huh. Recimo, če nam paše vanilje okus, lahko damo pač vanilje noter, pa med. Ja, ja. Pa je to nekaj na domestek vaniljega sladkorja, ja, tako. Ja, in pa seveda, ne, pač s čim namažemo je pomembno, jaz bom takole naredila. Aha, ti si daš pa vzgori.
Tako, tak se mi zdi bolj slast. Bolj se, pa še lep zgodaj. Ne, sem si pa dala noter. Evo ga. Ja. Tako, zdaj pa, če bi hotela še dekorirati. Lahko še malo zasadim, ali? Tako. Jaz ful nisem brez te dekoracije. Jaz tudi moram priznati, da ne najbolj, ampak mi je pa ful fajn, ko gremo v kako restauracijo. Ja, ampak vse tako lepo, ne? To je isto. Zakaj bi se mogla doma, se še? Zelo. Če sem dala pa še pol banan gor. Ja, to še lahko. Jo. Kole. Če je pa fajn, ko imaš takle pripravljene stvari, lahko pol, a veš, hitro vse narediš, ja. Ne? Ja. Mama, mi tako kuha? Ona si najprej pripravi vse surovine. Aha, ima tak način. In pa je tako kuharska vdaja. Ja, tak, vse zdeva in ima tudi vse pospravlja. No, tudi smo tudi pospravljali na kuhno, ko končam kuhati. Seš tudi vedno, ker spomnite, ko me gre pola živce. Ko pa greš jaz, pa imaš vse tekla svinjano in se zvon ne moraš sprostiti, ko veš, da imaš pol tam tog dela. Točno to. Vedno, to tudi nam. Nisem glih viser okraševanja, ampak pustimo to. Ampak bo pa ful dobro. Bo pa dobro. Mi da smo konc, tako na zdravje. Čim. Evo, mi da gremo zdaj degustirati. Recepte najdete v spodi pod videom. Vse sestavine, ki smo jih uporabile, približne količine. Tako da si lahko pač probate, preizkuste. Če imate kakšno koli vprašanje, itak lahko v spodi pod videom napišete, bomo z veseljem odgovorile. A smo še kaj moramo dodati? Mislim, da ne. Toaste sta pokazali? Toaste moramo še pokazati. Čaki, Tom. Si ga lahko že. Aha, so že hladni. Okay. Ker sva jih pustile 2-3 minute predolgo. So malce zapečeni. Ampak se bi mislim, da bodo posebno no, dobri. No, pa niti ne tako zelo. Ja, okay, ti imaš mojega smatrega. Ja, ne imam. Ok, v redu. Hvala. Ja, to je to. Bomo dva zajtrka prepravljena. O, super. Dobar tek. Dobar tek. Čau. Čau.